najprej zelo veseli, da smo bili vabljeni, smo se z veseljem udeležili tudi okrogle mize v nadaljevanju. Smatramo se kot enega izmed tistih, ki smo sogradnike tega novega načina življenja, ki nas bo očitno čakal, se pravi večja dinamika dodatnih storitev, ki jih bomo ponujali. In veseli smo, da v krogu, ki je danes tu, sodelujemo do zdaj in bomo od zdaj naprej še bolj, predvsem z vidika umeščanja objektov v prostor, ker kot smo slišali, bo potrebnih kar nekaj novih investicij.